Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, v dvorano prihaja predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor. Spoštovani, na oder vabimo slavnostnega govornika na proslavi ob dnevu samostojnosti in enotnosti ter ob 25. obletnici sprejema Ustave Republike Slovenije, predsednika Državnega sveta Republike Slovenije, gospoda Mitjo Brvarja. Spoštovani predsednik republike, gospod Borut Pahor, spoštovani predsednik Državnega zbora, dr. Milan Brglez, spoštovani predsednik Vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar, spoštovani prvi predsednik republike, gospod Milan Kučan, spoštovani nekdanji predsednik Republike Slovenije, dr. Danilo Türk, spoštovani ministrice in ministri, poslanke in poslanci, državne svetnice in državni svetniki, spoštovani visoki gostje, ekscelence, dragi državljanke in državljani, spoštovani rojaki po svetu, spoštovani prijatelji Slovenije. Izjemno sem počaščen, da lahko danes v svojem imenu in v imenu Državnega sveta Republike Slovenije, drugega doma slovenskega parlamenta, spregovorim na zaključni slovesnosti praznovanj obletnice samostojnosti in enotnosti ter 25. obletnice sprejetja Ustave Republike Slovenije. Slovenke in Slovenci smo 23. december 1990 svoja srca zapisali s posebnimi lepimi občutki, saj zaznamuje dan, ko smo žarom v očeh odšli na volišča in na plebiscitu s prepričljivo večino izglasovali pot v lastno državo. Ustava, na katero smo lahko ponosni in je bila spodbojena na krilih 57. številke Nove revije, pisateljske, Demosove in Podvinske ustave, je pred 25. leti nastala kot izraz kompromisa med različnimi političnimi in idejnimi silnicami slovenske družbe. Prav je, da njenim snovalcem in tedanjim političnim odločevalcem po četrt stoletja priznamo, da so bili v ključnem zgodovinskem trenutku sposobni preseči razlike. Če spregovorimo v pravnem jeziku, je sprejem ustave zagotovil pravno suverenost in mednarodno samostojnost naše države. Če spregovorimo v jeziku pesnikov, je omogočil izpolnitev večstoletnih narodovih sanj. V ustavo smo zapisali, da je Slovenija pravna država in da smo pred zakonom vsi enaki. Zato ne smemo dovoliti, da vsakdanjost postane labirint, iz katerega lahko najde izhod le privilegirani. Ker smo v ustavo zapisali, da je Slovenija socialna država, ne prelagajmo njenih obvez na ramena dobrodelnih organizacij. Ker smo v ustavo zapisali,
pravico do zdravstvenega varstva, naj bo pomoč res dostopna vsem državljanom. Ker smo v ustavo zapisali svobodo dela, naj delo ostane vrednota, pošteno plačilo zanj pa pošteno nadomestilo za opravljeno delo, ne pa miloščina, ki v imenu kapitalskega pohlepa ljudi postavlja na rob preživetja. Prišel je čas, da se veliko bolj kot doslej od besed usmerimo k dejanjem. Plebiscit pred 26 leti nas zavezuje, da ponovno najdemo našo samozavest, plebiscitarno samozavest. Na temeljih naše izjemne skupne zgodbe in energije pred 25 letih, ko smo skupne moči uspešno zastavili za lastno državo. Morda v jedro prizadevanj naslednjih 25 let postavimo državljana. Namenimo pozornost kakovosti njegovega življenja, zaposlitve, izobraževanja, socialnega varstva, zdravstvene oskrbe, dostopnosti kulture in medgeneracijske solidarnosti ter krepitvi sožitja, ki gradi mavrice med modrostjo starejših ter poletom mladih in sicer na vseh ravneh od lokalne skupnosti naprej. Največjo odgovornost za politično stabilnost, gospodarski razvoj, uspešen družbeno-socialni dialog ter varnost državljank in državljanov Republike Slovenije pa seveda ostaja na vsakokratni vladni koaliciji in tudi opoziciji. Zato od vladne kot koalicije pričakujemo zrelost, odločnost, sposobnost preseganja nesporazumov pri izvajanju začrtanega programa. Od opozicije pa stalni nadzor in konstruktivno kritiko dela vlade, ki naj bo osredotočena na pomembne teme v dobrobit državljanov. Od vseh političnih dejavnikov pričakujemo preseganje bojev za dnevno politični prestiž, zavzemanje za skupno dobro, strmljenje k skupnim vrednotam in povezovanje na temeljnih vsebinskih prednostnih nalog. Takšno sodelovanje je mogoče. V državnem svetu nam v večini primerov to že uspeva. Slovenija, naša dežela, se odlikuje po izjemni raznolikosti in bogatstvu. Uveljavlja se kot zelena destinacija, ki spostavlja vrednote trajnostnega razvoja in se vse bolj zaveda krožnega gospodarstva. Tako kot ljudem, tudi narodom čas teče različno. Prišel je čas za mlado, prodorno, sodobno državo in njene sposobne ljudi, za katere so problemi le izzivi. Ob krepitvi ustavnih načel bomo tudi njeni prebivalci postali še bolj odprti, izobraženi, ustvarjalni, inovativni, domoljubni in solidarni do drugih. Danes vprašanje, kdo je najzaslužnejši za osamosvojitev Slovenije in kdo naj prevzame odgovornost za njen napredek v prihodnje, po mojem trdnem prepričanju ni več potrebno. Že dolgo vemo, da so edini pravi odgovor glasi. Zaslužni in odgovorni smo mi vsi, državljani Republike Slovenije in naši rojaki po svetu. Zmogli smo, ker smo verjeli in stopili skupaj. Slovenci skupaj namreč zmoremo vse. Tako smo na kulturnem področju pred leti zaposleni v SNG Opera in Balet Ljubljana skupnimi močmi premagali ovire in okoliščinam navkljub zaključili prenovo operne hiše ter samozavestno in pogumno vstopili v našo umetniško prihodnost. Zato sem ponosen in vesel, da se naša zgodba nadaljuje prav na tem odru, kjer bodo umetniki iz Ljubljanske nacionalne operne baletne hiše izvedli nocojšnji program. Ob tej priložnosti se jim seveda zahvaljujem za vse. Naj omenim še dva pomembna dejavnika, ki se ju premalo zavedamo. V mislih imam narodni ponos in domoljubje, povezovalni sili, ki jo Slovenci pogosto pokažemo, kadar se poistovetimo s posameznikom ali moštvom ob doseženem uspehu
na področju športa. Takrat se ne pritožujemo, da smo majhni in da v svetu premalo štejemo. V zavedanju, da je športna Slovenija prava, neustrašna velesila, ponosno vihtimo zastavo in navdušeno prepevamo slovensko himno ter prekipevamo od narodnega ponosa. Potrudimo se, da bomo tudi pri izpolnjevanju državnih, lokalnih in osebnih ciljev tako uspešni, tako povezani. Svojo državo moramo negovati, spoštovati, jo varovati in jo z aktivnim državljanstvom tudi sooblikovati. Res je že čas, da nas spori iz preteklosti nehajo hromiti. Izpolnimo civilizacijske dolžnosti in zaprimo boleča poglavja. Dogodko iz preteklosti ni mogoče spremeniti, zgodovine ne drugače napisati. Ključ skupne prihodnosti je v rokah naše generacije, ki bo zrelost in državotvornost pokazala s spoštljivim obravnavanjem doslej zamolčanih zgodb in aktivnim ustvarjanjem ustreznih razmer za srečo prihodnih generacij. Spoštovane državljanke, spoštovani državljani, Slovenci smo se pred četrt stoletja odločili za lastno državo, mir, človekove pravice, svobodo in pravičnost. Vrednote, ki so nas povezale v najhujših preizkušnjah in bi nas morale povezovati tudi v prihodnosti. Po 25 letih smo namreč na zelo pomembni prelomnici. Ko razmišljam o vezivu naše skupne prihodnosti, se spominjam na številna srečanja z odličnimi mladimi ljudmi pri izvajanju projekta Rastoča knjiga, ki ga Državni svet kot častni pokrovitelj spodbuja že 16 let. Vse državljane vabim, da Rastoča knjiga postane navdih za rastočo Slovenijo, odličnost na vseh ravneh našega skupnega delovanja. Ob skrbi za našo deželo in kakovost našega skupnega življenja pogumno in samozavestno pomagajmo sooblikovati tudi odgovore na izzive naše širše domovine, Evropske unije. Tudi Evropska unija mora narediti korak naprej. Čas je, da okrepi svojo vlogo globalnega odločevalca in zagovornika človekovih pravic, spodbojevalca družbeno-socialnega in ekonomskega razvoja, varuha kulturne raznolikosti in okolja ter stebra obrambnega sistema in varnosti. Spoštovani, naša skupnost, naša dežela je kakor družina. Tudi v družini nismo vedno vsi zadovoljni in srečni, zato moramo včasih storiti tudi kaj, kar nam v prvem trenutku morda ni najbolj všeč. Takrat bi bilo, če uporabim besede pesnika Otona Župančiča, veliko lažje hoditi po zemlji naši in piti nje bolesti. Vendar je to naša družina, naša država, ena in edina, ki jo imamo. Zato moramo zaupati vanjo, se boriti zanjo in vsak po svojih močeh pomagati, da bomo lahko v prihodnje hodili po zemlji naši in pili nje prelesti. Toplo je zavedanje, da nas tudi kadar odidemo v širni svet, nekje čaka naša skupnost, v kateri smo zrasli, naša družina, naša domovina. Lepo se je vrniti k domačem ognjišču, domače zavetišče, v objem družine, v objem domovine. Dovolite, da vam ob zaključku vsem zaželim vesele božične praznike, ponosno in samozavestno praznovanje samostojnosti in enotnosti Republike Slovenije ter 25. obletnice Ustave Republike Slovenije. V prihajajočem letu 2017 pa vam želim obilo zdravja in osebnih uspehov. Naši domovini pa srečno in pogumno Slovenija.
Sprva ni bilo ničesar. Le Bog svetovit. In sonce. In morje. In Bog se je potopil, da se v morju skoplje. In ko se je spet dvignil, mu je za nohtom ostalo zrno peska. Zrno je padlo in ostalo na površini morja. To zrno je naša zemlja. Morsko dno je njena domovina. Spočetka ni bilo na zemlji ničesar. Potem je na zemljo padla kaplja potu iz Božjega obličja. Kaplja oživi in to je bil prvi človek. Božji mu je torej rod, človeku. Staremu Bogu in boginji se rodijo Božji otroci. Kresnik svetlolasi, groma Bog. Nora, življenja in rasti boginja. Potoglav, vedomec, ki vse vidi in vse ve. In Vesna. Jarnik. Deva. Veles. Zarja. Torklja. In Kurent. In rojenice, sojenice, rusalke. Zeleni Juri, Pehta, Jaga Baba. Triglav, Kristalna gora, Zlatorog. Kutva, Zlatokrila in Bela žena. In zvezde, luna, sonce, zemlja. Zemlja. Svet in kozmos sta tako nastala za Slovane. Za slovenske staroverce. Za vero staro. Vse do knezov karantanskih. Knezov naših prvih, na knežjem kamnu ustoličenih. Od slovenskega ljudstva izbranih. V jeziku slovenskem. Tako, pravi bajka, se je začela naša pot. Hey.
to, o čemer je odnekdaj sanjalo slovensko ljudstvo, po čemer je hrepenelo, je pred 25 leti meso postalo. Je postalo domovina. Je postalo država. O čemer so peli sinovi in hčere slovenske, se je naposled uresničilo. A pot je bila dolga. In ni še videti konca. Bile so sanje stoletne, bile so bajke tisočere, junaki izbrani, slovenski, ki smo jih čakali. Da pridejo, da odrešijo. Rad prišel jaz v goro bi sveto, kjer spava naš kralj Matjaž. Zaklical, da grad bi zakleti odmeval od tisočekov. Ti sanjaš tu sanje stoletne. Ob boku ti mečerja vi, tam zunaj. Tam zunaj pa narod, tvoj narod krivice trpi. Za manj kličeš. Za manj iščeš med bajkami. Ti sam se zbudi, sam bodi Matjaž. In vremena krancem bodo se zjasnila. Yeah.
da bi nam srca vnel za čast dežele. Med nami potolažil razprtije in spet zedinil rod slovenšne cele. Dolga je bila pot. In lahka ni bila. Naš sveti dom bil strt je v prah, vsi kamni razmetani. Zdaj solze stran, orodje od lan, dom znova vstati mora. Tako prostran, da bo za vse prostora. Za brate naše rodne vse, zapadne in pa vzhodne vse. In severa in juga. Ne bo nas več tujčin teptal, ne tlačil nas krvavo. Naš rod bo tu gospodoval, naš jezik. Naše pravo. Na grob je dal
Zemljevid. To je prava fotografija. Na enem posnetku vse, kar imamo. Česar ni na tej sliki, nočemo. Kar je na njej, ne damo. Tu smo. Tu živimo. Slovenci. To je vsa naša bogatija. Naše reke. Naši gozdovi zeleni. Naša polja. Naše morje. Z galebi in ribami pod gladino. Naše širne kraške planjave. Štajerski griči. In prekmurske ravnice. Naš gorski zrak, hladen in svež. Studenci, čisti, neomadeževani. Naša dežela, v čisto naravo vpeta. Narava. Naša dolžnost in naša pravica. Zlati rosijo
izhajajoč iz volje slovenskega naroda in prebivalcev Republike Slovenije, je državni zbor 23. decembra 1990 razglasil ustavo samostojne in neodvisne Republike Slovenije. Ustava, najvišji akt in temeljni zakon države. Zakon nad vsemi zakoni. Prvi člen pravi, Slovenija je demokratična republika. Drugi člen pravi, Slovenija je pravna in socialna država. Tretji člen pravi, Slovenija je država vseh svojih državljank in državljanov. V Sloveniji ima oblast ljudstvo. Od knežjega kamna do države je dolga pot. Od stare vere Slovanov do vere v lastno moč je dolga pot. Od bitk krvavih pod tujim jarmom do miru v lastni deželi je dolga pot. Je svoboda. In je odgovornost. In je ljubezen. Naš ideal je evropski človek, različen v svojih obrazih, a samo eden v svojem stremljenju. Ljubiti vse ljudi in v tej ljubezni delati. Z delom gradimo svojo bodočnost. In naše delo je trd granit. In naše sanje so suho zlato. In naše sanje niso privit. Bodočnost je tistega, ki veruje v njo. Razvoz! Na kost! Razvoz! Na meso! Razmeso! Na zlato! Razlato! Na zeleno trato! Tam pojdi devet komovcev bok na tla! Razvoz! Na kost! Razkost! Na meso! Razmeso! Na zlato! Razlato! Na zeleno trato! Tam pojdi devet komovcev bok na tla! Razvoz! Na kost! Na kost! Razkost! Razkost! Na meso! Na meso! Razmeso! Razmeso! Na zlato! Razlato na zeleno trato. Tam pojdi devet komovcev bok na tla. Razvoz na kost. Razkost. Slovenija je prava socijalna država, prava.
dvajseti člen ustave. Раз злако на зелено трав.